ne vem, je to zanimivo pri nas, kot človeški vrsti. Ti vidiš mačko, mačka noče biti pes. Vidiš kravo, krava noče biti želva. Pa smo pa mi ljudje, ne, ker bi bili vse drugo kot samo ljudje. Pa mi še človeka nismo dobro raziskovali v vsej svoji širini in globini in višini. Ne. To je Mističnosti podcast. Prostor neverjetnih in življenjskih zgodb, skozi katere nagovarjamo mističnost v tebi. Osrednji arhetip je mistična ženska in svečenica, ki je v vsaki izmed nas. Intuitivna, usmerjena vase, v svoje notranje vesolje, iskalka resnice, čarovnica. V tebi želimo premakniti tisti skriti, čarovnije željan del tebe. Najde zaščemi, začuti svojo moč kreiranja. Pusti si biti navdihena. V teh zgodbah se boš prepoznala. Tukaj se bo boginja v tebi spomnila. Govorile bomo o čarovnijah vsakdana, naravi, ženskih modrosti, duhovnosti in še in še. Prisluhni sebi. Ana Marija, ful ti hvala, da si se odzvala mojemu povabilu in prišla na moj podcast. Jaz vem, da že odkar sem te prvič videla in spoznala na izobraževanju za dule, da si takoj, to energija je takoj zaresonirala z mano in sem bila tako, no, lej, njo moram bolj spoznati, sploh ko si začela govoriti o energijah in o tem, kako se ustvari portal, tam, kjer pa ženska rodi. In ja, so mi to take res, res blizu stvari, tako da ja, hvala ti. In bi te najprej vprašala po tvoji zgodbi, pač kdo je Ana Marija in kako, Ana Marija in kako pač si sploh tukaj danes, kjer si? Neke prelomne točke. To je kar dolga zgodba, čeprav nisem tako stara. je kar dolga zgodba, ampak najprej hvala za povabilo, z veseljem sem tukaj. Jaz, ko sem te prvič videla, sem tako, sem začutila, da ja, z enimi smo si avtomatsko takoj blizu. Moja zgodba. Moja zgodba v bistvu se začenja s košarko. To se bo v bistvu malo tako ne gre čisto skupaj, ker zdaj sem čisto v drugem svetu, čisto v drugih svetovih. Pa hkrati v bistvu so znanje, ki sem ga tam dobila, ki je zelo uporabno in me je zelo postavil, nekako vlečem v vsa področja, s katerimi se zdaj ukvarjam. Ampak jaz sem do svojega 24 leta, ja, profesionalno igrala košarko. Profesionalno tako, da sem živela v tujini 6 let, da sem igrala za prvo slovensko reprezentanco, bila v prvi peterki te slovenske reprezentance. V glavnem, ja, že imela za sabo eno zelo uspešno kariero, ki sem igrala za dobre evropske klube, pač to je bil moj način življenja, preživetja in sem imela res, a nekaj je bilo zanimivo za nazaj, vedno se lahko pohvalimo, takrat se je pa tako težko, sem imela res ogromen potencial v bistvu zgraditi zelo, zelo dobro, dolgo kariero. Ampak sem se jaz potem, ko sem nekako ugotovila, da sem dosegla vse, kar sem si kot otrok želela, igrala sem v tujini, živela od tega, potovala vsak teden druga država, evropska prvenstva, eurokapi, letala, hoteli, potovanja, drage restauracije. Tarala sem se odtovila, da še vedno nisem srečna. Mm. In začel se je pa tako, da sem jaz po 18 letih, ko sem podpisala za Poljsko, sem šla po naslednjo leto tja igrat. In sem v bistvu začela živeti življenje, ki sem ga kot mala vedno sanjala. Ne. Jaz sem pri 10 letih, ko sem pa šla na prvi trening košarke, sem si rekla, jaz bom profesionalno košarko igrala. In moram reči, da sem ful hvaležna, da sem šla čez vse, kar sem šla, ker ni bila lahka pot. Mm. A ne, večina ljudi vidi športnike samo na onem uspehu, na onem vrhuncu, ampak v zadnji je vedno zgodba, ki je trnova pot.
Ker v športu se v enem letu to zgodi, kar se normalnemu človeku, pa ne normalnemu, da bi bilo karkoli narobe, zgodi tudi v 5-10 letih, ker je to intenzivno. Skozi je nekaj, vsakič je nova tekma, ki je treba zmagati, skozi je pritisk, se dokazati, pa tudi potem, ko se dokažeš, da pa moš to vzdržati. In je v bistvu skozi nek pritisk na neki meri, v katerega se potem že toliko sprostiš, da ga sploh ne čutiš. Jaz, ko sem nehala, sem bila tako, moj telo je bil tako stalno živčen, tako, skozi sem rabila neko, ja, ker rataš odvisno od adrenalina, ker ti skušo, pa življenje ima smislu, življenje ima poslanstvo, ti si tam za neki, en skozi je en cilj, ki ga je treba doseči in če ga ne greš v nokrog in si v bistvu skozi v enemu, jaz ti mu rečem, enemu kolesu časa. In jaz potem, ko sem pred 19 letih pač vstopila v to, v svoje sanje, so se itak začele razne stvari, ki prišli tujino, najmlajša sem bila, misliš kolektivni šport, da bojo vsi tako, o, živijo, ti bomo pomagali, nekaj smo starejše. Ja, ni bilo čisto tako, bolj je bilo tako, ker en je mlad tukaj, en je dober, se tako vidijo kot tekmico. A res. Ja, tako da pol so še te čist ženski odnosi, sem v košarki ful videla, pač kako dejansko se vidimo kot tekmice in ne kot prijateljice, ne kot nek suport, da bi ena drugo s svojimi modrostmi, ki jih imamo, vodile. In to je bil tudi eden izmed glavnih razlogov, zakaj sem jaz nehala, ker sem si rekla, pa jaz nočem biti del tega okolja. Ker v okolju, v katerem si tak tudi postajaš, ne moreš ti zdaj biti v okolju, pa te počasi, se te čist ne vedi, se te začenja spreminjati. In sem jaz tudi postajala taka, sem videla te svoje vzgibe in sem bila tako, to pa ni nekaj, v kar jaz verjamem. In pa, ko sem šla to pač bolj raziskati, sem pač dejansko videla, zakaj je bilo meni v športu vedno tako težko. Ker meni je bil vedno en del mene, ki ni hotel tega delati. Sicer je bil ta del tako ful ne slišen, pa nisem ga poslušala veliko, ampak je vedno bil tam. En del, ki si je ful želel te harmonije, sodelovanja, tega miru, tega, ki se sprostiš v čas z ljudmi, s katerimi si v prostor. Je bil skozi tam, ampak nekako nikoli mu nisem dala prostora, ker pač sem bila toliko navajena. Pač to je, toliko energije sem mu to dala, jaz sem se temu pač odpovedala, nisem žurala, nisem, pač to je bilo to košarka šola, pa pač prijatelja. Meni je bil to fokus, prav fokus v življenju. Tako res, daj, ko me je kdo videl, ko sem bila mala in pač mlajša in me je bilo tako kola in toliko mlad človek, toliko ciljno usmerjen, toliko ve, kaj hoče. In ja, in potem, ko sem tja prišla in sem dejansko začela živeti to, čimer sem sanjala, sem videla, da sem v bistvu prišla na hrib zelo visoko, ful velik stvari naredila, ampak sem ugotovila, da sem prišla na napačen hrib. Wow. Da to ni bil moj hrib, da to ni moja pot. In najprej priješ na hrib, pa najprej treba prijeti iz hriba dol. Tudi, ko sem jaz to ugotovila, sem rabila pa še približno 2 leti, da sem zgradila sploh zaupanje v življenje. Ej, v redu bo, če se jaz poslušam. Ej, varna sem, življenje me podpira. In vedno rečem, no, moram reči, če ne bi jaz v tistem obdobju spoznala mojega Žigata, bi se še kar par let tam tenstala, bi tako rekla. Tako, ko sem pa v bistvu videla tudi, kako on živi, kako lahko živiš, sem pa tako, ok, je pa tista iskrca, ki je bila skozi taka mala, pa skozi tlejena zgodba, je pa pol zaživela, tako da vmes med to kariero sem se pisala tudi na psihologijo, tako da imam še 2 izpita. Zdaj, ko boste vi to gledali najbrž enega, bom diplomirana psihologinja. Zdaj, že 4 leta se aktivno tudi izobražujem za astrologijo, pa delam tudi natalne karte, sinastrije, pač pogledajo to, kaj te čaka, karmično astrologijo, asteroide bogin in pa predvsem velik delam, imam svoj program, moj notranji otrok, ker je to bil eden izmed programov, ki meni ful pomagal. Kaj jaz sem šla čez to in sem takrat videla, da v bistvu takrat je ta glas te deklice, ki je skozi sanjala v nečem drugem, v bistvu dobil prostor, da sem si rekla, močem sem sanjati o tem življenju, pa ga čutiti na neki subtilni ravni, rada bi to živela. In v bistvu mi je ta program tako, ki sem to svojo notranjo deklico in ji dala izkušnje, ki jih ni dobila in podporo in ljubezen, da dejansko lahko zdaj iz tega
čistega, ranljivega, odprtega dela sebe tudi živim. Da ni to en del, ki pač tam je, ampak da je v bistvu to moj primarni način delovanja. Ko otroci so, vse veš, otroci so čist, pa ne da mi nismo čisti, ampak v stiku so. Mm-hmm, v stiku so. Ne? In potem enkrat, greš, vsaj, ko sem ne šla čez ta program, sem bolj jaz tudi ratala v stiku in sem bila jaz bi pa rada iz tega stika tudi živela. In potem je šlo pač cel proces, kako pa kaj. Ampak glavna točka je bila pa ta, ko sem, mislim, da sem bila ene 8 mesecev že na Poljskem, ko sem res mi je bilo grozno, mučno mi je bilo, a vse, kar sem si želela, se mi je uresničilo. A ni to zanimivo? A ni to zanimivo? Ja. A ni to zanimivo? In sem prav se spomnim, enkrat sem, nisem mogla spati, tako sem potem tudi šla v jogo, ampak ne bom to tle, ker bom potem čisto raztegnila to svoje zgodbo. Se spomnim, da mi je bilo ful težko, da je bilo zadnjih par mesecev protista muka. Itak je že tako je težko, ko greš v tujino, novi ljudje, ne, ti greš tja nobenega ne poznaš. Ti se tam zavežeš, da boš pač neki mesecev. Jaz sem se zavedala, da bom 3 leta. A ne? In mi je bilo muka in se prospomnim enkrat sred noči, ful sem rada v kopalnici, tako ful imam rada v vodo. Tako to mi je... Se prospomnim, ko sem sedela sred kopalnice, pa moja bila voda 3 zjutraj, nisem mogla spati. Sem prav tako iz tistega obupa, a hkrati takrat zasadila največje seme. Nisem verna bila, nisem bila vzgajana v vero, pač moji pač niso verni, nisem krščena, ne ena vera, ne druga, pač pri nas to ni, vedno me je mami učila v nekaj višjega, pa ful še enih drugih stvari, zato ker je bilo težko, sem vedela, kam se obrniti. Ampak se prav spomnim trenutka, še v dnevniku imam napisan, ker sem sedela tam na tleh, sem rekla, v življenju ne more biti tako trpljenje. Prosko jaz bi rada bila srečna, jaz bi rada uživala v življenju. In prosto se spomnila, da sem tako zaprla oči in sem rekala, ah, meni kdo pomaga. In res. Wow. Tista, ah, meni kdo pomaga, jaz tako ne moram več naprej, sama ne vidim izhoda. Sem pa dobila knjigo. Je prišel v življenje potem moj kasnejši agent, kateremu sem doživljenjsko hvaležna za vso podporo. Ko pač je čutil, da sem drugačna in je pač že vedel, da na neki točki bom prišla do tega, da bo treba iti in mi je takrat tudi stal ob strani. In mi je dal knjigo, povedal za knjigo Placebo ste vi od Joe Dispenze. Ja. Pa sem videla, v bistvu takrat sem pa začela razumevati, kakšni močni kreatori smo. In vse bolečine, ki sem jih naven doživljala, so bile noter in sem jih naven kregrala. Vsa prepričanja, da pač iz otroštva, ne, že pač, ko sem ljudje, pač vedno sem bila malo drugačna, tako bom rekla. Ne. In sem dotkrat so se potem ljudi spotikali ob mene. Tako. Zdaj vem, zakaj sem šla te stvari raziskati, ne, tudi za nazaj in naprej. Pač jih razumem, ampak takrat sem dejansko to verila in to sem si kregrala. Tako da, ja. Wow. Ne, res ful navdihujoče in meni je res zelo zanimivo, kako takle, ko pač imam pol pogovor, pač komerkoli, v bistvu se noter najdeš. In to je meni tudi, zakaj na nek način bi rada delila te zgodbe, zato ker vem, da se bo marsikdo najdel noter, pa ne zdaj glih ono profesionalni šport, ampak ja, a veš tisto, ko na neki točki ugotoviš, ej, vse imam, Zakaj nisem srečen, ne, recimo to. In to so res taki močni nauki in, ja, ker se mi zdi, da ti si se dosti hiter to vprašala, a veš, mislim, pač dosti hiter si prišla. Mene je dosti hiter stisnila to, kdo sem se mogla vprašati. To, ja, a veš, ker nekateri pa res tako, pač leta in leta živijo v tej nesreči iz tega ranjivega otroka in se narsikdo tudi nikoli ne vpraša, ne? Ampak zdaj smo v bistvu v takih časih, kjer kolektivno se mi zdi, da kar vsi gremo v to, da se sprašujemo in da iščemo, kaj je še, kaj je več od tega samo materialnega. Zdaj bo to še bolj pospešeno, ker Pluton bo zdaj spet šel za Kozoroga, ne, ker zdaj nas on že, ne vem, par leta, ne manj prej, gremo nazaj.
a ne bo šel v vodnarja in bo še bolj, a ne vsi tisti, ki več, pa ne delati na sebe, s tabo kaj narobe, a ne, doskrat se tukaj ljudje zgrešijo smislu, tudi duhovnosti. Ja. Smisel duhovnosti ni, da ti dobiš neke, a ne, v jogi temu rečejo sidije, neke moči, ne vem, ljudje, ki vidijo pretekla življenja. Mm. To ni pojem duhovnosti, to so side products, to so, kako bi rekla, stranski učinki, a ne, vse to je zame, to je moja resnica, je glavna stvar te poti in tudi dela na sebi in raziskovanje sebe, raziskovanje. Ja. Glih to, raziskovanje v to jedro, v to čistost, v to, v ta mir. Mm. A ne, ne v moč, pa v pomembnost, pa v, ampak v to jedro, v to ponižnost, v to hvaležnost, pa ne, ta slovenska beseda ponižnost je tako malo. Ja, vem. Jaz imam fura da angliško, humility. A ne, v to samo jedro življenja, a ne, ki pač sediš, meni je zdaj čudovito hoditi na sprehode. Ja. Včeraj je bil tak sonček, pa tako, ki padajo te oranžni žarki ob sončnem zahodu. Pa ta narava, ki bohti, a ne, ki čutiš to življenje izven sebe, pa znotraj sebe. Ja. A ne, in ja, pač mi dva delava v te smeri, a ne, delava te stvari, ribrti in te dihalne tehnike. In vse, kar delava, je zato, da človek najde, da je sam svoja največja avtoriteta. A ne, sem ful svojega življenja pač preživela tako, da sem iskala, kaj bi mogla, ali pa da mi bo kdo drug potrdil, ne. Ampak potem greš na napačen hrib. Ja. Ne greš na svoj hrib. Točno to. In to zdaj meni govoriš, res meni govoriš, zato ker glih, zdaj zadnje dni imam, mi prihajajo pač te lekcije, koliko je pomembno, da najdem v sebi svojo varnost in potrditev in da pač ne rabim to od zuni in ja, veš, ravno to, da se moram vrnati k naravi in da se moram vrnati v njene cikle in delovati iz tega, ne pa gremo delati, moramo zaslužiti, moramo, a veš ta... Ja, biti uspešen. Ja, biti uspešen, evo to. Čas me preganja, ojoj, že bližam se že 30-ki, pa še nisem uspešna, sem samo mama, ampak, a veš, to je noter v men. To je noter v men, ampak vem, da ko bom šla to, da bom jaz prisotna z mojimi otroki, pa da bom jaz v naravi, pa da bom... Da iz tega pol grem in služim svetu in nekaj ustvarim in... A veš, iz tega moram, ne? In to zadnje dni res mi tako prihaja. Mm. Ja. Ja. No, si tako povedala. Ja. Ja. Ja, in še to tudi, kaj si rekla, da... zadnje čase, to sem tudi jaz imela, ne, jaz sem pa v bistvu, ko sem zanosna in pol, ja, po porodu, sem padla tako v neko to poporodno depresijo, ne, neudobje, ne vem, kak bi to, nisem nobenih definicij iskala, ne, ampak pač težko mi je bilo tudi, ne. In sem pol jaz v tistem začela raziskovati, aj še kaj več, aj je, ne, že zato, ker sem hotela pač mojemu otroku najboljši in dati sebe najboljšo in tako, ne, začneš raziskovati res to. Vse že od nekdaj sem imela ta isto občutek, da itak je nekaj več, ne, ampak koliko začneš pa to raziskovati. No, sem pa prišla v to drugo, v drugi ekstrem tega, da jaz se ne smem zrihtati, jaz ne smem zdaj tam iti in biti uspešna in imeti denar, pač jaz moram imeti neko, a veš, sredi gozda, ja, je pa točno to, a veš, ne, ta res uno, ego, bejš stran, močem te, ne, in to je pa en ekstrem, ko se mi zdi, da zadnje čase zelo, veš, it's all love and light, tega, ne, ne, pač, zato ta podcast, recimo, o mističnosti, ja, pogovarjamo se, zelo mi je pomembno, da damo ven v sveta, da nismo same so in kri, ker še pač dosti ljudi živi samo v tem materialnem svetu in se mi zdi, da rabimo tako širšo sliko, veš, kaj vse je še, ampak da pol s tem zavedenjem živimo pred svoje življenje v telesu, da se imamo radi, da, veš, da se negujemo, da... Ja, da tudi sprejmemo ta človeški del, sence, ego, da vse ima namen, ne? Točno to. Veliko ljudi danes je ful govora o tem, ego je slab, um je slab, ti si preveč v glavi. Jaz sem vse, a ne, moj namen v tem življenju, vsaj v tem obdobju je v bistvu združati te dve. To je ta holistični pristop, jaz sem vse psihologinja. Mm-hmm. Ker tudi psihologi so veliko stvari dobrih odkrili.
ren, kje se to združi. In dejansko naš ego ima namen. Namen ega je zaščititi. In zdaj, ego je slab takrat, ko je preveč ran, kar pomeni, da mora ego preveč ščititi. Zaradi otroštva, pač kaj se ti je dogajalo, izkušen, ko jih imaš, takrat ego ščiti. In v bistvu namen ega je vedno dober. To je tvoj prijatelj. A ne, ni nekaj, kar moš ti stran dati. Ampak je pač prijatelj, ki včasih ne vidi vsega. A ne, ki je še vedno limitiran. Zato imamo tudi dušo. A ne, ki pač vidi več, vidi širše. In dejansko ego je tisti, ki bo rekel ne, ti si zaslužiš več. Pa bi lahko rekel, pa to je čisto egoistično, ne? Kako smo to dali? To je egoistično, če ti rečeš, da si zaslužim več, ne? V bistvu je ego tisti, ki bo rekel ne, ki bo postavil mejo, ki bo rekel, škaj, vsake izkušnje pa tudi ne rabim. Ej, ne rabim, da se en tle lom na men. Ej, zaslužen si boljš. Ka duša je večna. Duša ve, da je večna. Duša ve, da je nesmrtna. Duša ima lahko vsako izkušnjo in ve, da bo preživela. Ker je pač večna. A ne, ego je tisti, ki bo rekel, škaj, čak malo. Tle je pa zdaj neki um bo ta, ki bo poštudiral, ej, ki bo po dvomu. A ne, in v bistvu iščemo stik. Ker vse smo v svetu, a ne, meni je tako ful zanimiv v tem, pač samo svetloba je, samo ljubezen je. A ne, mi delamo ta dramila, mava dogodek, kjer delamo te, jaz temu kar rečem, življenjske postavitve, kjer dejansko postavljamo koncepte življenja in potem čez postavitev vidimo, kaj so akteri, ki povzročajo problem in kako se to tudi reši. A ne, enkrat, ko smo delali v bistvu eno postavitev v smeri ljubezni, ne spomnim se točno, kaj je bila tematika, kaj je bilo že en let nazaj, smo prav videli, da v bistvu ljubezen, pa čista zavest, se rodi in se odpre, ko je varnost. Ker drugač, a ne, mi smo prav videli okoli te temne sile, kako so hotele biti to. In je bila prav varnost tista, ker reka ne, pa to ni bila varnost, ono, ja, kar dejte, ne, je bila tako ne, jaz bom to zaščitila, to je sveto. A ne, in sem tam takrat tudi jaz eno leto nazaj dobila ful dober pogled. V svetu, kjer živimo, je marsike, je svet dualnosti, kar pomeni, da če je tema, je tudi svetloba. Če so angeli, so tudi demoni. Pač tako je, a ne? In mi je takrat res odprl, da dejansko ta zdrav del ega, ki te zaščiti. In sem bila takrat tako potem, ko berem za te objave, sem tako joj. Ker na nek način, a ne, ti to vzima tvojo tudi moč. A ne, jaz moram pa vse dati, jaz moram biti pa vedno dobra, pa vedno boljša. Meni se je ful sprostil, ker sem si dala dovoljenje, da sem dajati tudi slab človek. Sem rekla, le, pač čas da tudi za pepljubi. Čas tudi. In sem se ful sprostila v to in nehala iskati to popolnost v sebi. Zdaj bom pa vedno ta višji aspekt sebe, boljši, vedno bom, a ne. Sej na meni je, da probaš. Ampak, če greš vsak ekstrem, ko greš ni v redu, a ne. Meni je v jogi to ful všeč, ko vedno uči to srednjo pot. A ne. Ekstrem svetlobe tudi ni v redu. Kaj pa ne moraš sprejeti teme. In pa se daš v to moralno višjo in obsojaš. In spet, ko nekaj obsojaš, ne? Ja. In ta, če greš spet v stran teme, spet nije, ne? Kaj pa v bistvu veš, da sta oba dela, pa greš v miru naprej. A ne v ravnovesju. Kaj vidiš oba dela, priznavaš oba dela, je pa ta srednja pot. In meni res tukaj mi joga ful da in te postavitve mi ful dajo, ker res videm globi v vidu, kako življenje deluje. Ker nas, noben nas ni naučil, kako biti človek. Noben nas ni učil v svetu, v katerem smo. Ja, geografsko, ja, ampak kaj pa energijsko. A ne, in zato jaz govorim vse te stvari, ki jih delam, jih stvari, ki jih še razvijam, ker si vedno rečem, če bi jaz to vedela takrat, bi drugač zbirala. A ne, jaz vedno rečem, tisto, kar ne vidiš v svetu, da ni, vidiš z razlogom za to, da en to da v svet. A ne, tako da ja, pač naučiti ljudi, kje so, kdo so, ker enkrat prideš do tega, kdo ti res si, zem, ker so vnata, v tisti srčiki svoji, v tistem jedru, ljubezni. Ja. Drugač rata, v trenutku rata vse drugač.
In ko vidiš, kako življenje sodeluje s tabo, ko hoče sodelovati s tabo, ko se enkrat odpreš življenju, je res je ekstaza bivanja. Wow. Res, tako jaz res komunicira in tukaj imamo napačno prepričanje, da je tukaj treba se to čisto crkveno, ne? Čeprav crkva zdaj ni več vse v zemlji, vse v mentaliteti, se vse prenaša, je treba trpeti, pa da je treba ful delati, pa je treba ful izkoriščati, pa ful se odpovedvati in če se ne, si slab, ne. Ne. To, da moraš nekaj pretrpeti, da si pa zaslužiš nekaj lepega. Ja. Ja, pač. To imamo kolektivno vse, verjetno, ja, ker je tudi letno bilo to resnično. Ja, res je. Ja. Tako da, kaj se meni zadnji čas se dogaja, prav neverjetno se še sidramo to. Kaj se nekaj res zaželim iz srca. Takole. Ja. In sem sem tako, da se sproščam v to varnost. Ker je zdaj res, odkar sem prišla z Balija, zdaj zadnjih par mesto, res vse tako, ko dovoliš, da te življenje ima rad. Ko tu vsaka celica ve, da življenje ni tvoj sovražnik, življenje ti nič nauče. Samo čas udar, ko te hoče zbuditi. In v bistvu to naredi z največje ljubezni. Ko hoče, da reš naprej, da se razvijaš, da rasteš. A vidiš, to je bila neka taka senca, ki je meni prišla na dan zdaj nekaj časa nazaj, da če bom jaz res pač, ne vem, delala, sledila, če mi gre tako dober, ne, da se bojim potem tistega padca, da bo prišel pa, veš, ne, nekaj groznega, da se bo zgodil, če mi tako dobro gre, ne morem izkos tako dobro iti, ne, da ta, to je bilo v meni ful živo. In pa sem v bistvu pa slišala neke besede, ki so ful zaresonirale z mano, da življenje te bo, pač grozne stvari pa to se ti bo dogajalo, ker te bo življenje silo na pravo pot. Točno. Če si pa ti na pravi poti in veš, da si na pravi poti. Ja. Ja, če si pa ti na pravi poti, pa v bistvu, tudi če bo kaj tako, ne bo tako hudo, ker, a ne, ja. A ni to. Ja. Ja. Ja, eno glavnih spoznanj, ki sem bila na Balju, je bilo glih to, da je pa ne sem spoznal tudi integracije tega, da je zaupati srcu je najbolj varna stvar, ki jo lahko narediš. Takrat si najbolj varen. Ker zakaj bi ti tvoj višji glas ali pa tvoj božji glas, pač kakorkoli to verjame, daj usmeritve, če bi bile za to, da te dajo nevarnost. Kako, če je pač Bog, univerzum, ta višja sila ljubezen? A ne, ne gre skupaj, ne klika. A ne, v bistvu ti ta sila vedno daje usmeritve, da te zavaruje. A ne, če ta sila, Bog, univerzum, pač karkoli kdo verjame, se ni važno. Ja. Vidi vse, ve vse, sliši vse. Zakaj bi te hotel okoli prinesti? To sem zdaj pomisla, kar je pa tudi ena stvar, ker se mi zdi, da ful veliko ljudi razvija te svoje notranje sposobnosti, ampak nisem še zdaj čisto veliko razmišljala o tem sicer, ampak se mi zdi, da so tudi tukaj določene nevarnosti, a veš, da ti, ko ne vem, prideš skozi kanal, ko ti nekaj prideš skozi kanal, ne, da veš, odkot je, ne, a veš, ker marsikdo je tudi tako pol lahko kanalizira to besedo, no. Od napačno energijo. Ja, od napačnega vira, ne. Tako, tako. In ja, to moramo tudi biti previdni, ne. Da vemo, kdaj res pač poslušaš sebi in srcu. In to se naučiš sam čez napake. Ja, verjetno res, ja. Jaz sem dosti stvari mislila, pa mene to ful kliče, pa to. Pa sem pa dostikrat videla, da me kliče zato, ker je beg strahu. Da me kliče zato, ker pa so moje prijateljice tudi to šle, a ne. In v bistvu pol čez napake se učiš. Ja. Kaj je ta tvoj notranji glas, ne. Tako, kako se sliši. To te noben ne more naučiti. To čez izkušnje ti prideš do tega, kako ti slišiš tvoj notranji glas, tvojega notranjega mojstra. Ja. A ne, kako ti slišiš tega svojega notranjega mojstra. In to te ne more noben naučiti.
Lahko pa ti ljudje, in to mi dva delava, odpirajo prostor, da ti dobiš to izkušnjo. In jaz tako sem se čez svoje izkušnje res naučila, ja, prostori, ki te peljajo to, ne pa nekdo, ki ti hoče svoj unositi. Ja, ja, ja. V bistvu, da držiš varen prostor, da pač človek sam raziskuje, a ne? Ne pa, da mu poskušaš usiliti. In nič ne robe s tem, da delimo ideje, da delimo svoje videnje, delimo svoje prepričanja. Ampak tukaj je odgovornost na obeh stranih. Eni ljudje tudi iščejo nekoga, da mu bojo slepo verjeli. Zakaj? Ker je strah verjeti sebi še prevelik. In je ok. In dobiš dvakrat po glavu, živjel sem, zato da v bistvu pa vidiš, da edina pot je svoj glas razvijati. In zdaj sem prav dobila to vizijo, a veš, ker to je pa ful pomembno, recimo pri porodih in v nosečnosti. Ja. Če bi ženske imele te varne prostore, kjer bi raziskovale svojo notranjo, da res zaupajo in se pač, a veš, slišijo, ker se mi zdi, pusti vse priprave na porod, teoretično, a veš, kaj se dogaja v porodnišnicah, ja, tudi to je pač pomembno, tako si rekla, ne? Ja. Ampak se mi zdi pa zelo, zelo pomembno raziskati pač te svoje notranje, a veš, strahove in sence, ker to pride vse na dan med porodom, res. In ja, wow, to... Ja, in drugač bomo tudi ženske delovale. Ne, se mi zdi, težko govorim za izkušnjo moškega v tem svetu, ker nisem. Ja. Ali nočem se pa da zdaj pa jaz vse vem, ne vem, kako je biti moški v tem svetu. Ja. Lahko si predstavljam, lahko se pogovarjam, lahko se učim, ampak v tej izkušnji sem ženska in lahko govorim pa za nas o izkušnjo. Ne. V bistvu pa to bi rekla mogoče tudi za fante, no, bojo se moške, fante moške, ja. Pač povedali, ful nam hitro ubijajo svoj glas. Ne, jaz se spomnim v šoli, ko sem bila mlajša, mi nikoli ni bila jasna, ni bila poezija, je bila modra, modre zavese in modra je bil on v depresiji. Ja. Kako to veš? Ampak če je bila v sobi res samo modra zavesa. In ti potem zato, da si dobil pozitivno oceno, si mogel v bistvu ponoviti to, kar so oni od tebe hoteli slišati. Ful zdrav mehanizem, ki ti ga, ne, 9 let ali koliko let, 9 minimalno smo o tem, ne. Zdaj pa, a ne, imej ti notranji glas. Ker notranji glas te tudi pele po poti tvojega življenja. Ful zanimiv, ker vidim, da se ful iste teme ponavljajo v pogovorih, a veš, ful zanimiv. In ja, jaz sem glih zadnjič ena, ki pa v bistvu zelo tudi v astrologijo in je kot mala punčka že brala te knjige, veš, ne vem, 9 let stara in wow, cela navdušena, ne. Ampak potem je pozabila na to navdušenje, ker je mogla skozi šolo, ker je mogla skozi Zdaj pri skor 40-ih se je pa vrnila k temu, kar je pač kot otrok. Če življenje že vedela, da hoče delati. Ja, in če bi... Sej to, in če bi mi dovolili tem 9-letnim punčkam, da delajo tist, kar si želijo, ne, a veš, bi mogoče pač bili nekje že druge, ne. Mislim, sej ne, da je to cilj, da smo druge, ampak ja. Se mi zdi ta konstruktivna kritika izobraževalnega sistema in vsakega sistema malo je kar na mesto, ja. Ja, ker namen šole je dober, je izobraževati, je otrokom ponujati znanje, ki ga rabijo, ampak tukaj si treba vprašati, kako znanje. Ja. Jaz, če me zdaj vprašaš, kaj sem od osnovne šole vzela, geografija, plus minus, krat deljeno, procenti, brat pisati. Ja, je pa res, da je tudi ta košček, se mi zdi, ko pa začneš raziskovati svet, da pa vidiš, ojoj, kaj pa če je tudi to, kar smo se naučili na neki točki, mogoče je bilo malo narobe, da pa, ne vem, zgodovina ni čista, kako smo, a ne? Vse v zgodovini pravijo, zgodovino pišejo zmagovalci. Ja. Ti že stavko se poveda, ne vemo resnice, ne, pač napisuje on, ko je zmagal. Kaj je pa res, pa... Tako je. A ne? In kaj, če je en zmagovalec, tako krvorenk, recimo, enkrat, ne vem, spremenil stvari. Ja. In zato je to, a ne, slepo verjeti stvarem. A ne? Ja. Svojim izkušnjam, a ne, se mi pa tudi, da se zgodi, da tudi
Ne, to vidim, kad delam s tem notranjim otrokom, preveč sem več stvari, da ljudje ne verjamejo svojim občutkom pa svojim izkušnjam. Res je. Ful zanimivo, ker sem točno na to pomisla, ker sem se vozila sem, ker sem tako malo v glavi, kaj se bom kaj danes pokovarjala, bo prijaviš, ne? In mi je prišlo prav to, jaz se spomnim, kdaj sem se začela zavedati. To je ful hecno in ko začnem govoriti, je pač hvala s tabo, ne? Ampak jaz se spomnim tam okrog 5, 6, 7 let, imam spomine že odprej, ampak je, se spomnim, da je vse bolj tako bilo kot neke sanje, kot da sem skozi nekaj sanjala, ne? Pol na neki točki pa prav, prav tako, ne? In evo, ta spomin že jaz od takrat, ko se mi je to zgodil, nosim in se ga tako pomalem spominjam v vsakem obdobju, ne? Zato vem, da pač tako, da je to bilo res, ne? Ampak marsikdo, oziroma tudi jaz mogoče na kaki točki sem pa pomisla, pa kaj če sem pa to sem sanjala, ne? A veš, tako, ja, podvomiš v te neke izkušnje, ja. Ja, ker ne, in živimo v svetu znanosti, kar pomeni, da res je samo to, kar se da dokazati. A ne? Pa tisti, ki smo šli čez kak faks, ti vidiš, da glede na to, kako obrneš vprašalnik, lahko dokažeš čist kjerkoli point hočeš. Ja. Ne? Tako da meni je, se pravi, ful mi je v bistvu upoznavanje tudi tega sveta, v katerem smo, ki je pač svet racija, ki je svet, dajmo reči, pač uma, ne? Je, vse smo v tem svetu in če ti ne veš, kaj ne veš, verjameš, ker ne veš, da ne veš. Ne, vedno se vse začne tam, kad ti ugotoviš, da ne veš. Da veš, da ne veš. Ko ne veš ti, da ne veš, ne veš. Ja, če ne veš, a veš, kako boš, ne? Dosta mi bo, ljudje rečejo, a veš, ja, če bi vedel. Če nisi vedel, da ne veš, pusti to. Um je. Spet je um to. Oprosti, ker se tako smejim, ampak zadnjič, statulja, pač, ne, ko smo imeli pogovor, je rekla, da je doživela dežavu, ali celo obe med pogovorom in zdaj sem pa jaz tista, ki sem doživela dežavu med tem, ko si ti tole govorila, ki se prav spomnila, sem se, to si mi ti že razlagala enkrat, prav to, veš. Wow, mislim, veš, to je isto, ko na ženskih krogih, ko, in to je ta podcast mističnosti, te neke mistični bombončki, ki nam jih življenje deva, ko sem prišla prvič na ženski krog, in je bila polna luna. In ne vem, se mi je nekaj tako naključje zgodilo, ko sem se že peljala in potem ta prav tako nek čaroben svet, ki sicer se ne zgodi vedno zdaj, ampak skor vedno so na teh ženskih krogih, recimo, ta neka naključja. Pa ne samo v ženskih krogih. Ja. Ti jaz povem eno malo tako zgodbo. Evo, ker sem te itak hotel vprašal. Res je, mislim, pa bom najprej eno krajšo, pa še eno daljšo. Meni se dosti kaj zgodi, da grem v trgovino, pa mi nekaj reče, da je kup to. Tako čist banalno stvar, tako. In prijem jaz na pošto in mi reče, da je kup robčke. To je tako, zakaj bi jaz kupila robč? Na pošti sem prišla sem pošike. In zdaj že vema, ne, da so, tvoja intuicija ni, kup robčke, pa se bo tam drla. Ni, tvoja intuicija je kup robčke, nežno, subtilno. A ne? In dosti, da to sploh ne zaznamo. In bo rekla še enkrat, je kup robčke, ne bo težila, ne bo glasna, ne bo se drla. In jaz kupam moje robčke in zvečer je razpravljala na sprehod in sem jokala in sem rabila moje robčke. To je recimo ena taka banana. Ja. Pa mi je lahko rekel slučaj. Tole ni slučaj. Evo, da bi poslušim. Tole. Malo bo tako da se upam, da noben iz nobenega urada tole ne bo gledal. Ampak če pa bo, pa ja, tudi mogoče za njih, da jim preuči, da ene stvari so včas više na ključje in nimamo roke. In hkrati je ta zgodba tudi potrdila tega, da smo vedno varni. Da tisti, ki vidi vse, bo vedno najdel pot. Tako da ja. No, jaz sem bila, preden sem šla zadnjo sezono igrat v Turčijo, sem bila v Beogradu. Jaz sem takrat to že ful vedela in sem takrat že bila v tem, ampak sem se takrat učila, kako bi rekla, čez izkušnje. A veš, kaj nekaj je, kaj ti slišaš, ej, ti si Bog, ej, ti si božansko bitje, okej, okay. Nekaj je, kaj pa ti to res začutiš. Vsi govorijo zaupi, ampak nekaj je, kaj pa ti res vidiš, da lahko zaupaš, a ne? To sta, kaj začneš, da ti jaz sploh osvetli, kako lahko je, kako lahko živiš.
tukaj zveš, da veš. Ampak nekaj je pa bolj tukaj, ko dobiš izkušnjo, da se to pač integrira tudi v vedenje. Ne? No, jaz grem iz Beograda domov, takrat je bil še COVID. In si rabil te PCR teste, ne? Te hitre teste takrat. In jaz seveda pač v Beogradu, meni je Beograd res en tak mesto, ki mi je dal vse. Enih najlepših trenutkov imam v Beogradu, ko sem vedno hodila dol se pač na priprave za sezono, ko sem imela tam super trenerja, moj agent je bil z Beograda. In tam imam res 3 tedne biti sama, sred poledja v Beogradu. To so meni še vedno ene najlepših izkušenj, ko grem nekam, pa sem čist sama. Čisto neko XY kraj, ko sem šla zdaj na Bali sama. Meni je to res en najlepših stvari, ki jih lahko doživim. Biti sama v enem mestu, ko ga ne poznam. In jaz pridem prepozen na ta letališče. Ful je bila gošla za ta hitri test, pa si rečem pa, ajde, grem vsem tja. No in oni mene stestirajo, že tako sem bila pozna. In so mi pač rekli, ej, ta test bo čez pol ure. Jaz imam čez pol ure boarding na let, kar pomeni, da jaz ne bom mogla prijeti čez check-in. A ne? Pač jaz ne bom mogla iti domov. In na meni takrat en glas reče, samo bodi mirna. Tako, okay, bodi mirna. In za mano en fant. Ista stvar, isti let, ista zgodba, vse isto. In jaz ga vidim, ko se on to zave, začne on paničat. Pročutila sem ga, kako paniča, videla sem ga, a ne, kaj pač pokretnja, vidiš človeka. In meni skozi en glas pusti njega, ne padi v njegovo energijo, bodi mirna. Nared vse tako, kot bi naredila. In jaz takrat, a ne, živim to, sem rekel, okej, okay, zdaj je čas, da dam vse, kar vem, v prakso. Ker če ti veš, pa ne daš to v prakso, ja, ne, ti reče, pomaga. In jaz grem lepo v vrsto, ful gužva, čakam, ono, skozi se mirim. Skozi v center, skozi v center, v mir, skozi noter. In kam iti, ko ne veš, kam noter. Tam vse te čaka, skozi noter. Čutam onega fanta. On sploh v vrsto ni bil, ljubil. To je me hotel gor dol, klico je, prav čutila sem ga. In sem nekaj ne padil to v mir. In grem lepo v vrsto. In pridem do prvega tistega, ki moš pokazati. V tistem trenutku, ko bi ona meni že tako, njo pokliče en, pa mi sam tako naredi pet naprej. V tistem trenutku, pa mi sam tako naredi pet naprej. Jaz grem naprej, še en check-in. Grem naprej in on fant mene vidi. In on tako, kako? In jaz tako, ja, ne vem, kako naj ti to razmišljam. In gre še ono vrsto. A ne, in jaz zaupam naprej. In pridem do tega, kada štorbo, ne, in ona mene pač vpraša in jaz tam pač se delam, da iščem pač po telefonu, pa mi reče, ej, gužva je, pej naprej. To pomeni, jaz imam za vse zelene luči, da grem na letalo. Pa le še ena kontrola, ki prideš v Slovenijo. Sem si rekla, da v Sloveniji sem Slovenka, sem v Beograd nazaj, ne bojo. Poslali tam me bodo, če kjera klukca. Ok. Un fant mene vidi, da grem jaz naprej. On ni mogo verjeti. Ampak on je šel tako pozdano vrsto, da mu ni uspeli prideti. Ker ni zaupil. Ni niti probil. In kolikrat niti ne probamo. Ja. Meni so se pa zdaj bi ena rekel, ja, na ključja, dva, počak še en. Lepo jaz na letalo, pridem domov, a ne, in tak let Beograda je ful. Pozdrav jaz pogledam, ko pristanem, ni še onega potrdila PCR. Ne PCR, on hitri test. In si jaz rečem, ok, pač gremo naprej, ne, kaj bomo, zdaj smo že celo pot. Gremo, grem lepo do šalterja in v tistem trenutku, ko sem prišla na vrsto, jo dobim cing, mail. S potrdilom. Da, mail, grem. Ko da se nič ni zgodilo. Wow. A veš, koliko je takih priložnosti, ampak moraš z njo iti. A ne, on, jaz bi pa lahko žensko rekla, ej, to ni šans, da gre in bi si kar že kupila, no, let in bi. Ja, res je. A ne, kolikrat se v bistvu že sami sploh ne gremo, ker se v bistvu nas um prepriča, da to ni mogoče. Um je racijo, racionalno. Zdaj v svoji zgodbi sem se na trenutke ful našla, v tem, panika, včasih, a veš, kako se bo to išlo, in ja, dober opomnik, da greš v sebe, zato ker sem opazila, da se vedno izide, vedno se izide, čist vedno se izide. Ne vem, rabim nujno varstvo za ta male tist dan, ker sem si nekaj dala in ponovadi ja, je še tako, da se kaj naredi, da se malo sfiži, ali pa vedno, ko recimo, ne vem, sem v ženski krog enkrat odvodna, ne,
je takrat pred tistim vse šlo nekak narobe. Ampak sem bila tako, no, okej, ne, moram zaupati, da bo vse v redu, ne, to, ne, da si... In na koncu ja, se izide. In na koncu, ne vem, dobi babica tist dan na drugačno smeno in lahko ona počuva. Pač kakorkoli že, res je pomembno to zaupanje. Ful, ja. A njegov priložnosti si vzamemo, zato kar ne vjamemo v njih. Ja. In meni je ta zgodba s tem fantom res tako, tako pomnik, ne pa ničar, mamo te. Ja, ja. V tistem trenutku jo je en poklicu, ko sem bila, glih jaz, od vseh unij, glih jaz. In ona glih tam je videla mene, rekla, ne bom te žila pet. A kdaj tako zapnejo? Ja. Ja, ne. Tako da... En veliko, da to ni merljivo. Še kaj, pokaj imaš tu nekaj takih izkušenj, si tako... E, več imam teh izkušenj, kot njih. Ja. Tako da, ja. Točno to je. Tako da. Točno to. Če vidiš te preizkušnje, ne, pa v bistvu tudi vidiš, kako življenje deluje. A ne bi lahko rekel slučajno. Res smo kreatori svojega življenja. Imamo ogromno moč. Ampak z ogromno močjo vedno pride tudi ogromno odgovornost. Kaj kreiramo? Ker vsaka nasa misel kreira. Beseda je meso postala. A ne, beseda je ratala materialno. Ja. A ne, in je pomembno, kaj razmišljamo. Jaz vedno rečem, kjer ga volka hranimo. Ker vsi imamo dva volka. Ni ga enega, ki ima sam lepe misli. Da ima lepe misli do drugih, pa ful doštruktivne do sebe. Ampak kjer ga boš zdaj poslušal? Ko oba bo ta rekla, ampak ti izbiraš. Ti izbiraš. A ne? In se tudi izbereš, koga boš poslušal, kaj boš podpiril. In je to ful pomembno in se ne zavedamo. Doskrat rečemo, ja, pa jaz s tem tukaj nič ne morem. Ja. Da imam moč stran. Tako je. A pa en drug bo moč stran. Ne. Ampak veliki ljudi bi imeli moč, ne pa odgovornost, ki z njo pride. Kaj bo z njo naredil? A boš pomagal svetu, družbi, svojim ljudem, in danes je ful govora služiti svetu, služiti temu. Jaz verjamem, da se vse začne s primarno družino. V bistvu že samo sebi, da se začne že samo pri sebi, ne? Točno to. In potem tudi, te višji purpose, danes je ful govora pa o tem, ne? Potem izvijem, da je prijel tako 20 let stari ljudje k meni na stroško karto. Ja, kaj je moje življenjsko poslanstvo? Pa sem sam tako. Pa to te najde. To te najde. Če bi meni en, ki sem imela življenjsko poslanstvo, košarko, jaz sem 7 do 34 leta imela košarko. Če bi meni en rekel, ja, ti boš pa to bi bila tako. In kaj je to? Najde te. Se isto je pri meni, ne? Jaz sem tudi mislila, da bom... nekje tam v tujini igrala in pela in na odrih in če bi mi takrat nekdo rekel, glej, veš kaj, v bistvu boš ti delala z ženskami pač s porodi in tako, ne, to je tisto, kar te boš spomnil, je bila tako, no. Zmejo bi se. Ja, pač jaz, ne, ja, to je čist res. Ni te potrebe po hitenju. Ja. Sem zdaj mladi ljudje, zdaj imajo ful ta pressure, you have to have it all figured out. Ne moreš imeti vsega. Pa recimo, meni gre ful dobro to, kar dela, mislim, moram reči, da je super. Potem pač imaš odnos v eno stvar, pa imaš v prijateljskom, pa skozi je kaj. Pa skozi je kaj. Zakaj? Ker te življenje v bistvu uči. In kaj enkrat vidiš to kot učenje in vsakeč pogledaš, kaj me uči. Kjer del mene si je skreril to. Ni več, ta je to, ta je tista, ampak zakaj sem jaz to rabila? A ne? Ja, to se mi zdi, potem je pa še druga stvar, ne, ki nekateri bi lahko mogoče to vzeli kot pa, aha, zdaj moram pa sebe kriviti za vse, kar se mi dogaja v tem smislu. Krivda ni. Ja. Krivda ni, krivda je izmišljen koncept cerkve. Ampak jo čutiš. Jo čutiš? A veš, kaj mislim? Ne čutiš, kaj je v polju, ker te nobene nauči tega. Ampak kriv, da ni. Kako si lahko kriv, ko narediš neki, kar ne veš, da ne veš? Ne možeš biti. Ali pa tudi, če veš, pa vse narediš
kaj ti bo dalo to, da se zdaj ti kriviš? Ja. Ne, mi imamo v glavi, ja, če se bom krivil, pa tega nikoli, a ne, če bo ta občutek krivde čez kazen, oseba to nikoli več ne bo naredila. Ej, sam bolj iznajdljivi rata, da jih ne dobiš. Ni, krivde ni. A ne, občutek te krivde je drugač kot smerokaz, a ne, čustva so v bistvu smerokazi, kje ti nisi deloval v skladu s svojim najvišjim. Samo to in nič več. Ne, da se zdaj ti bičaš pa, a ne, samo to, aha, le, tukaj te nauči, kaj pa je tvoje višje. Aha, meni je ful pomembna iskrenost in zdaj sem začutila krivdo, ker nisem bila. Konec, to je to, ni unga, ja pa, kako sem lahko naredil. Mimo, joga oči, nenavezanost, mimo, kaj se lahko iz tega naučim, da ne ponovim. To je to, mimo, je že bilo, mimo, a ne, nenavezanost. Ja, to je pomočna lekcija. Ja. Samo hvala, ne mi jo videti, včasih mi kar kakva misel ide. Ampak ok, mogoče že ni pomembna. A, ne, ampak sem se spomnila. Ja, se mi zdi, da če potegnemo črto, je v bistvu, ni fora v tem, da smo mi zdaj popolni, a ne? Ni fora v tem, da zdaj pa sem jaz razsvetljena in da nimam nobenih več težav in senc in da, ker pa še v neki točki misle, ne, ok, jaz bom razpucala te moje stare ne, pač sence in travme in pol bom pač najboljša mama in najboljša ženska in žena in ja, ni bistvo v tem. Bistvo je, se mi zdi, pa boš lahko še potem ti povedala, ampak jaz mislim, da je res to zavedanje, da recimo jaz se zavem, kdaj igram žrtov. In si včasih tudi dovolim, da ok, vredo, zdaj se bom igrala v tem, da je pač igram žrtov, ampak na neki točki bom tudi rekla, ok, zdaj pa imam dost in bom stopila ven. In se mi zdi, da pač to zavedanje. Če si pa tega ne damo, pa ne stopaš ven. Jaz si daj prav rečem, ko pa čutim to, sem že posrečem, pa Ana Marija, jaz sem to Boga. Prav dovolim si iti uno, v uno, si izžive to čustvo, jaz sem to Boga, vsi so proti meti in pa na konci sama se smem. Zato, ker čustva moraš v bistvu napolno izčutiti. Sam se čutiti, ja. Ker ti nekaj kaže. A ne? Čustva nam, jaz imam pač prav eno delavnico, ker pač se v bistvu dve ure samo o tem govori. Če za ti nimaš tako ono karte v rokavu, ker večeš pa ni. A ne, kakor sem prej rekla, vse stvari, ki sem jaz bila tako, ej, zakaj me je to noben ni povedal? A ne, sem zdaj pač to, da jih govorim naprej in vedno je namera, ne najde tist, kam bo to v doprinos. Pač to je vedno moja najna namera delovanja, pač v najviše dobro za tist, kako to v tem trenutku. Pač mu bo nekaj dodal. Ne. Kaj pa jaz vidim kot pojem življenja, je razvoj. Mi smo tukaj zato, da se razvijamo kot bitje. In učimo se sam čez napake. Dokar ne prideš enkrat pač res do tega svojega notranjega glasu, ko te pol pele. Ne, jaz mislim, da tako jaz čutim, da je point to in med sebe rad. Meni se zdi, da je ena glavnih stvari v tem svetu tudi družina. Pa to ne pomeni samo otroci, pa a ne, tako si pač ta dobri človeški odnove, medsebojni odnosi. Pa če pogledamo, zakaj ta dimenzija je tako zanimiva, je glih ta ločenost. Pa če s vami dva eno, ne, jaz, ko sem doživela to enost, ko sem prišla dost, sem bila tako, oh, kako je fajn, se nekaj prijet, kako je fajn jest, kako je fajn biti enega človeka, ki se lahko z njim pogovarjaš, ker v enost, če je vse eno, ni ločenosti, pol ti ne rabi, ni spoh tebe pa mene, ker sva eno. A ne, in ko sem pač prišla nazaj, deva reč, v to stanje sem bila sem tako, oh, moj bog, kako je fajn, da sva mi dve ločene. Da se lahko pogovarjava in najdeva to enost. In pa, ko najdeva to enost v ločenosti, a nekaj tako ti ni naredi neki srčki se, srečni smo. In je tako, lahko to dost. A ne, meni je to zanimivo pri nas pod človeški vrsti. Ti vidiš mačko, mačka noče biti pes. Vidiš kravo, krava noče biti želva. Pa smo pa mi ljudje, ne, ker bi bili vse drugo kot samo ljudje. Pa mi še človeka nismo dobro raziskovali v vsej svoji širini in globini in višini, ne. Meni se zdi človek biti ena najlepših izkušenj. Z vsemi temi čustvi, pa ranljivostjo, pa
jaz, pa ti, pa kako zdaj najdemo mi dve, pa mi. Pa meni se zdi to dragocena izkušnja in nas je ful govor o tej peti dimenziji, pa mi smo boginje, bogovi. Ja, ja. Ampak jaz rečem, da je človek biti ratar premalo. Enka čud, ker lahko naredi družino. Nekdo, ki se lahko pogovarja, ki lahko ustvarja. Ustvarja, to je. A ne? Ki lahko tudi raziskuje pa nove stvari, a ne sidra v ta svet, materialni svet. Ki nekaj čez idejo rata, potem tudi, a ne fizično, da je to rata ali premalo. Mi žiga je zelo moder, moški. Mi dosti kar da, kako tako dobro smernico reče. Kdaj je dovolj nehal biti dovolj? Kdaj je dovolj rat ali premalo? A ne, isto vidiš otroci. Dobi trojko, pa kar cela drama. Tri je dobro. Že dva je dovolj. Zadostno. A ne, mi smo pa dobro rat ali odlično. A ne, in tukaj imamo te perspektive. In zato zdaj vsi lovimo, ker jaz se tudi kdaj najdem. Treba boljš, treba več, treba... Zakaj? Zakaj dovolj ni dovolj? Ful ti hvala za vse, kar si zdaj povedala, zato ker prav zanimivo je, ko sem se vozila res take neke točke in zdaj smo šli čez čist vse in jaz sem res zaupala, da se bo tako, kot pač se ima namen skreirati tale epizoda, se bo in pač vedno imam to zaupanje. Ampak ja, prav vse te točke in prav ravno to sem hotela tudi, ja, da govoriva o tem telesu, o tem materialnem svetu. Ker telo je orodje, to je taka inteligenca. Že samo ta svet je tako inteligentno zasnovan in ja, veš to, ko si rekla, da smo tu, da se učimo in da imamo namen. In mogoče bi se zdaj na te točki lahko tudi malo astrologije dotaknele, mogoče da poveš samo to, kaj ti pomeni, glede na to, da si rekla, da si jo zdaj že 4 leta učiš, ne? Ker odkar si mi ti brala karto, natalno karto pred prav pol leta, ne? Mi je bilo sam, ok, se to že jaz vse vem, ne? Ker itak si mi povedala, ampak je neka potrditev je, da vse to, kar nekaj čutiš in kar si, da v bistvu je z namenom, ne? In ja, me je začel tako na nek način zanimati iz tega vidika, ker vidim, kako vse to, kako so planeti postavljeni in da se nas učijo neke stvari ti planeti, ne? Ja, kako je to res nek tak sistem, ki je... Celosten. Ja. Zdaj, kako jaz gledam astrologijo, bo mogoče malo drugače. Jaz pač gledam astrologijo na en svoj način. Predvsem jo čutim. Saturn ni samo en znakec v karti, Saturn ima svojo zgodbo. Saturn je svoje bitje. In vsak ga ima. In jaz astrologijo vidim, pa Venero ima vsak, pa vsi imamo to. Jaz to kot vidim, kot neke arhetipe, ki jih vsi imamo, ki so deli nas, pač zaradi različnih znamen, pač potem te naši deli različno delujejo. Recimo moje sonce bo imelo drug talent kot tvoje sonce, še vedno ima pa obi talent. Moj Saturn bo mene učil nekaj drugega, kar bo učil tebe, še vedno ima midva onega učitla, ki te pač ne spusti pred lekcijami. Jaz imam svojo Venero, ti imaš svojo Venero, ki naj uči užitka, odnosov, kako vstopava v odnose, kaj uživava, kaj rade počneva, ker sva ženske, ne, tudi ženska, pač kakšne, a ne, kako bova kot ženske delovali v svetu. Vsaka ima svojo, ampak je pa en princip. In jaz si to predstavljam, vsaj jaz jih tako čutim kot celota. V bistvu tvoja karta je tvoja celota in ne zanimivo, ko si rekla, ja, drugače od takrat. Meni to, tako bom rekla, vsi rečejo. In je ena stvar za ta, ker se pač med branjem natalne karte drugaja še več stvari, ki so subtilne. Dejansko se dogajajo aktivacije. Ker ti ozavestiš, kar veš. A ne? In potem se ti ta del aktivira, zbudi se ti. A ne? In jaz branje natalne karte vidim, da ti prvi korak je to, da ti začneš razumevati sebe.
da nisi čuden za to, kaj imaš take stvari, ki se ti to dogajajo, ker tako čutiš, ker ti to ne gre, ker ti to gre, ampak sprejmeš, da pač to tako je in s tem delaš. In damo stran v del, ej, to bi tako mogel biti, jaz bi... Ne, tak si, to imaš, tem delaš. In kaj enkrat to sprejmeš, v bistvu to presežeš. Recimo, jaz imam Saturna v prvi hiši. Saturn... Ponovi. Ja. Okay. Recimo, jaz imam Saturna v prvi hiši. Saturna imam v ovnu, kjer Saturn noče biti, da tako rečete. Vsak planet ima tudi svoja devare znamenja, ki v bistvu lahko res dobro živi sebe pa svojo, pa v bistvu se kot konstruktivno nam izraža v življenju. Pa imajo v planeti tudi svoje znamenja, ki so tako, jaz pa tle svoje narave ne moram čisti živeti in pa imaš tle problem. A ne? Mislim, problem imaš, dokler ne veš, da ga imaš. Ja. A ne? Pa enkrat veš, je tako, aha, na tem je treba delati. No, jaz imam Saturna v prvi hiši v ovnu, prva hiša je že tako telo, Saturn so vedno neke omejitve, pač neki strahovi, neki problemi, ko je mlad. Na stare leta je pa Saturn modrost. Če greš čez lekcije Saturna. A ne? Saturn je kot matura. Pač tokrat još delo, dokaj jo naš naredil. Ko boš pa enkrat jo naredil, ti bo dobro modrost. In, a ne, jaz sem bila kot mlajša, jaz vem, da pa to večina ljudi, tisti, ki me od mehnega poznajo, ki bojo to slišali, bojo tako, kaj. Ker ljudje tako, ki mene vidijo, pa kaj se v meni dogaja, je tako, ja, zanim, pač je kar kontrast, ne. Jaz sem bila vedno ful nesamozavestna. Nikoli se nisem počutila dost lepo, ful problemov s telesom. A ne, vedno sem dvomila v svoje sposobnosti, dvomila vase, Saturn v prvi hiši, ne, ascendent, tudi tvoj pač karakter in tudi kako te drugi vidijo, ne, na nek način. In jaz sem skozi, jaz sem toliko dvomila vase, jaz sem tako, sem videla punce, ki smo boljši šli igrali, pa niso bile pol dobre to, kako jaz to lahko zdaj rečem. Ja, so, ja. So vsi zdaj boljši. Nikoli, a ne, skozi ta kritika se, stalno, pa telo, pa, zakaj imam take noge, ne, in pa sem enkrat dobila ful dobro lekcijo, zakaj imam take, pač, stabilne noge, ne, jaz imam takih trlic, ja, ja. Kot noge. Sem videla, ker smo hodili čez eno reko. Jaz sem šla z lahkota čez reko. Je dobra. A ne, takrat sem prvi začutila, ej, a ne, neke ene druge, ki bi mora reči punce, ki pa vse noge so popolne, vsak noge je tako kaj. A ne, sem takrat prvič videla lepoto svojih nog. Ja, jaz lahko zdržim. Da imam močne noge. To ni minus moj, da imam močne noge. To je moj plus. Če ga hočeš videti. A ne? Sej, kaj iščeš, kjer ga volka hraniš, a ne? A ne, in sem v bistvu izvidela, pač moj Saturn v prvi hiši, pa oven v ascendentu je vedno tako. Oven da na gas, Saturn pa ročno potegne. In je skos tako. Ja, a ne? Ja. In kaj enkrat to sprejmaš, kaj pač veš, da vedno, ko boš dol na gas, bo pršla tudi ročna, prvič veš, da bo pršla, ni to hodo, ko pride. In sprejmaš. In potem, ko sprejmaš, nima več tazga vpliva. In jaz zdaj, ko vedno, ko ta dvom pride, vedno, pač vem, da bo pršel. In zdaj bi lahko rekla, da je že zdaj toliko mehen, ki ga pač že toliko razumem in da že toliko poznam sebe, da pač pride en glas, ko sem tako, ok, to si ti, to je moj Saturn, živijo. Ja. Ne. In meni je tle astrologija tudi dala v bistvu razumevanje sebe. Pogled vase, s to, da se lažje sprejmem, kako razmišljam, kako čutam, v karti je vse. In se pač sprejmem, zato ker, če tako je bilo, ko si se ti rodil, je bilo, je ta presek narejena, ne? Na daljni karti vedno gledamo, če ko si se ti rodil. To meni ti, ko si bil že dojen, če so ti bile te stvari. A ne bo pravijo, ja, otrok je nepopisan list. Aha, ja. Že v maternici se dogajanje stvari, a veš. Ja, v pretekla življenja. Ja. A zdaj pa duša, ki ima toki izkušen, bo kar pršla in bo kar vse. In ne gre čisto tako. Ne? In tukaj astrologija res dajo ti v pogledu razumevanje sebe in svojih potencijalov. Ja. Ker ti lahko, slab, recimo jaz bi lahko tega tvoja, svojega Saturna živela kot skozi kritika, tako kot sem jo. Pa sem pa videla Saturn v prvi hiši, je tudi sam sebi svoj učitelj.
Ja, v bistvu ne smeš gledati kot to, da je nekaj narobe, nekaj prav, ampak da... Da razumeš, pač ja, to, da se v življenju učiš. Ker marsikdo, ko sliši astrologija, je ono, horoskop v eni reviji. Jaz sem bil, jaz isto. Ampak se mi zdi, da smo ja, in potem imaš tak nek strah tudi iti v to nekak, na nek način, ker pač je to čudno ali pa ne, ker ni razumevanja. Ne, ni razumevanja, ja. Ja, eni pravijo, da je astrologija najvišja veda. Ja. A ne, ker astrologija vsi... Pač astrologija, to stara je že, ne? Ful je stara, pa dejansko astrologija deluje na podlagi zakonitosti. Mm. A ne, Saturn, Učitelj, Venera, trr, a ne, Sonce. Pač, a ne, vseh teh arhetipov, ki jih živimo, ki jih imamo vsi v nas, ki so zunaj nas, a ne, kako v bistvu... Men astrologija razkriva zgodbo življenja. Mojo pa tudi sveta, v katerem sem. Ja, ja. A ne, in je veliko več kot, zato pravim, a ne, se mi dve se tako, kot priješ na karto branje pogovarjam, ampak jaz pročutam, kako se dogajajo energijsko, še kliki, ki so se ti skozi delajo poravnave, v središče. A ne. Tako da to. In doskrat je to tako, ljudje, ki slišajo, bo jih je ful strah. Ja. To je čist ne, to je tvoga krivda. Če si zbral, kaj te ima? A veš, pač karta taka je, kaj? Jaz vedno vejam, vsak problem, ko ti ga življenje da, ti da tudi rešitev. Samo čas je treba pač malo drugom pogledati. A ne? Meni Žiga enkrat doskrat ful rekel, ko sem imela ene par let nazaj že, sem mu tako rekla, ja, pa jaz sem to dala, pa nisem dobila nazaj. Pa mi je tako rekel, ona Marija, zakaj pa ti, če daš nje, je mogla dobiti od nje? Če življenje deluje, življenje dela, da je vedno enakopravno. Lahko ti daš nje, pa boš dobila od unga, tih takrat, ko boš rabila. In mi je ful razbil ta koncept, ne? Tudi te žrtve, krivice. Življenje poskrbi, da je vse prav. Res pa je, da ti s svojimi prepričanji kreira življenje in doskrat ne vidiš stvari, ne vidiš rešitev, ki so tam. To ne pomeni, da jih ni. A ne? In mene to ful tako, mir mi daje. Tudi astrologija je meni ful enega miru dala, tudi nama v odnosu. Ful enega miru, ko sem Žiga to v karto videla, ko sem izvidela, da je njegov Merkur v opoziciji mojemu. Mi dva čist drugač razmišljava. Čist drugač. To ne pomeni, da je z njim kaj narobe. Ali pa da z mano kaj narobe. Ampak mi dva drugač razmišljava. In mene tukaj astrologija uči sprejemanje. Ti boš drugače razmišljal, kaj jaz, to ne pomeni, da je to slabo. Drugače je. In ko združeš ti drugačne, a veš, poglede, a ne midva, ki ima res nasprotne, pač uma, ki jih združba, je cel. Ko če ti dve nasproti združeš, je celota. Ampak dokar pa pač ti ne veš, da je nasprotjem tudi v redu, te pa mod. Ja. A ne? Ja, res je. Tako da meni astrologija res to daje. Zaradi tega, ko zavestaš stvari, ki jih moš. Ja. Meni je prišla, zdaj, ko si govorila vmes, taka ful zelo zanimiva misel, ko si rekla, veš, ti planeti, pa v bistvu, da čutiš njihovo energijo in da prav tako kot neka zavezna so oziroma, tako, ne? Tako. Je zelo zanimivo, kako so nam pa v bistvu predstavljeni tako v astronomiji kot kamen in plin in, a veš, ne? Znanost, a ne? Znanost ja, vedno. Trdno, ja, je zelo zanimivo. Da je mogoče, da bi lahko tudi kaj drugače pogledali na vse skupaj, da ja. Da ne bomo predolge. Ja, smo že čez vrno, ampak ja. nima veze, ker bi se lahko pogovarjala tako dneve in dneve in dneve, res. Ampak bi vse en, mogoče neko zaključno misel, neko, ne vem, kaj je še ostalo neizrečeno, ali pa če bi potegnala črto, kaj bi rekla? Zaupite se. Veliko več vemo, kar mislimo, da vemo. Mi ne vemo, da vemo. Ja. A ne? In to je tudi ena glavnih stvari, ki jih jaz čez svoje ženske kroge sidram, čez notranjega otroka, čez astrologijo.
noben še ni prišel na astrologijo, pa bi rekel, oh, ti si mi pa čisto nekaj novega pridala, če berem tebe. A ne? Ampak mi ne vemo, da vemo. Mi vemo vse. Mi imamo v sebi noter vedno vir vseh informacij, ki jih za sebe rabimo. Ja. In Žiga vedno tudi prav, pa mi je tako, ful je moder, ne. Za vse astrologe je Merkur v ribi. in mi vedno reče, tudi vedno dovolj veš. Nekaj zdaj pa mislimo, da dovolj bom vedel takrat, ko bom pa vse vedel. A lahko eno vse ve. Težko. Ja. Lahko pa veš dost. In je dost. Tako da jaz bi predvsem rekla to, in to je ena stvar, ki sem se jaz tudi učila, fulje, da vem dovolj in da si lahko zaupam svojim občutkom, mislim nekih tok. V jogi dajo tudi ful podarka na to, kako misli deluje, ampak ne bova to še prišle. Ampak v bistvu čustva, misli, telo so orodje. Inštrument, mogoče lepško orodje, inštrument. In se da s tem delati. Ker ti si tisti, ki pa upravlja z vsem tem. Ampak če ti ne veš, da si ti ta, ki upravlja s tem, pa pač misliš, da vse, kar ti tvojemu povede, je resnica. Pa ni. Pa ni. Tako da, zadnja misl, če potegnem črto, je to, zaupite se. Stopite v stik s to notranjo avtoriteto. Edina avtoriteta smo si mi sami. In ja, to je to. Hvala, hvala ti res.